Spoštovane gledalke in gledalci televizije Uršla, lepo zdrav v oddaji Detektor. Živimo v zapletenem in nepredvidljivem obdobju kriznih razmer in nenehnih sprememb. Vendar, če hočemo družbo in družbene razmere spreminjati, je potrebno družbo in družbene probleme poznati. Poznati pomeni, da bo spreminjanje ciljno, da bo manj nepredvidljivo in da bo čim bolj v skladu s pričakovanji. Zaradi tega je modro oziroma nujno pred spreminjanjem družbenih in medsebojnih odnosov napraviti poglobljeno, strokovno, predvsem pa objektivno analizo družbe in družbenih razmer, da nas spreminjanje ne bi popeljalo po napačni poti v napačno smer. Danes gostimo v oddaji Detektor eminentnega gosta, ki lahko pojasni zapleteno dogajanje v družbi in nam razstre pogled. Naš današnji gost je znanstvenik, pedagog ter filozof, ki je magistriral na temo filozofija med logiko in zgodovino ter doktoriral z dizertacijo možnosti realizma v filozofiji znanosti. Poučeval je na gimnaziji na Ravnah, kasneje na pedagoški fakulteti v Mariboru in sedaj na filozofski fakulteti kot redni profesor. Z nami v oddaji Detektor je dr. Bojan Boršner. Lep pozdrav tudi našemu gostu. Pozdravljeni. Pa bi morda postavil eno uvodno vprašanje. Kaj kot profesor želi, da njegovi študenti oziroma njegovi slušatelji predavanj odnesejo kot življenjsko popotnico z njegovih predavanj tisto, kar ve, da bi jim lahko koristilo v življenju oziroma da jim razširi tisto potrebno obzorje, da bojo znali kritično, pa tudi dobro napredno razmišljati, pa tudi te misli spravljati v neka dobra dejanja, ki jih družba vsekakor potrebuje. Vprašanje, kaj je pravzaprav tisto, kar pričakujem, da bi moji študenti dobili od mene skozi različne kurze, ki jih predavam. Enostavno bi lahko rekel, to, kar je nekoč konc 18. stoletja zapisal Kant, je rekel sapere aude, imej pogum uporabljati svoj razum, ali drugače. Ne? Če uspem skozi predavanje, seminarje, vaje, študenti doseči to, da začnejo misliti svojo glavo in da so pripravljeni razmišljati o stvareh, ki so drugače običajno zelo samoumevne, včasih celo samozadostne, kot o nečem, kar morda pa le ni tako jasno, morda le ni tako nedvoumno. In moram reči, da vsaj v veliki večini to se tudi na koncu uresničijo. Ne? Zdaj, koliko to potem študenti skozi vse svoje nadaljna obdobja življenjska, ne, lahko uresničujejo, pa bi bilo treba vprašati bolj njih kot mene. Idealizem, materializem so vse od grških filozofov in kasnejših Descartes, dualizem, Hegel, Marx delili filozofsko znanost. Iz Spinozove filozofije izhajajo ravnovesje, upanje, strpnost in globji smisel obstoja. Svobodo govora, izražanja, ki je postal del liberalističnega pogleda na svet. Spinoza je tudi znan oziroma ga interpretirajo kot utemeljitelja liberalizma. Poglejte, kakorkoli zdaj razmišljamo o posameznih vprašanjih, s katerimi se filozofija ukvarja ali pa se filozofi ukvarjamo, v izhodišču je vedno tisto izvorno čudenje. Tisto, kar običajno srečamo pri otrocih tja do začetka šole, dokler jih ne začnemo ukalupljati z izobraževanjem po nekih drugih vzorih. Morda o tem, ali so res ta vprašanja tako stara ali ne, en zelo lepo reklo obstaja, ki ga je zapisal Norbert Whitehead, to je bil en angleški mislec, filozof in matematik, je rekel, vsa zgodovina filozofije je zgolj v pombah Platonova. Ne? Tako da je to morda malo krivično do drugih, ampak do neke mere drži. Zdaj, vprašanje liberalizma in Spinoza. Ne?
Zdaj, Spinoza je vedno treba postaviti v poseben kontekst, v katerem je on živel. Ne. On je bil potomec portugalskih judov in živeli, umaknili so se iz portugalskega pa iz iberskega polotoka, zaradi tega, ker so takrat začeli preganjati jude in preganjali so tudi arabce, muslimane. Ne. Na Nizozemskem pa je bila družba na nek način bolj tolerantna, kar je pravzaprav čudno. Ne. Portugalci so v 14. stoletju imeli nekaj, čemer so rekli konvivenca. To bi mi danes prevedli kot neko vrste sobivanja in sožitja med različnimi kulturami. Ne. Oni so takrat vzpostavili sistem, kjer so bile te tri temeljne religije, krščanska, judovska in islam, vsaka za sebe kot samoupravna skupnost, bi danes rekli. To se pravi, urejali so svoje notranje odnose po svojih lastnih načelih. In so bivali hkrati z drugimi. Tako dolgo, dokler ni katolištvo začelo na nek način dobivati moč in so ugotovili, da je boljše, da jih ali prekrstijo ali pa jih izženejo iz ozemlj, kjer oni vladajo. No in Spinoza je torej, njegova družina, prišla na Nizozemsko in Nizozemska je takrat le bila po svoji osnovni religiozni opredeljenosti bolj protestantska. Ne? In kar je bilo zanimivo, seveda, v ospredje so postavljali vedno človeka kot posameznika. To se pravi, Spinoza, ki je bil sicer, kot sem rekel, prejud, pa ga je judovska skupnost izvrgla. Ne? Potem ga je sprijela protestantska skupnost, pa ga je v nekem obdobju tudi ta izvrgla. To se pravi, njegova osebna usoda je bila zelo, zelo zapletena. Ampak tisto, kar pa je bilo pomembno, Spinoza je izhajal iz tega, da je človek, ki je temelj te družbene skupnosti, po svoji naravi svoboden. In če je po svoji naravi svoboden, potem iz tega nujno izhaja, ne, da ima nekatere temeljne pravice in svoboščine, ki smo jih na nek način uzakonili v svetovnih razmerih šele z deklaracijo o pravicah in svoboščinah Združenih narodov iz leta 1948. Ne. To se pravi, to, kar je Spinoza zagovarjal, je bilo to, da je človek kot posameznik nosilec svobode in da je hkrati kot posameznik tisti, ki skupaj z drugimi seveda lahko izgrajuje družbo, lahko izgrajuje na eni strani svoj osebni sistem, na drugi strani družben sistem. In pri tem zagovarja, ne, ali pa je vsaj zagovarjal, to načelo, ki ga danes poznamo kot načelo tolerantnosti. Ampak to načelo tolerantnosti je na nek način dvoumno. Mi ga danes štejemo kot zelo pozitivno načelo. Ne. V bistvu je pa to načelo imelo v osnovi nekaj, čemu bi lahko rekli takole. Delaš nekaj, s čimer se jaz ne strinjam. To celo obsojam, kar počneš. Ampak ker vem, da si svobodna osebnost in ker sem jaz svobodna osebnost in ne s tem zapiraš prostora moje svobode, ti dopuščam to. To je bolj dopuščanje kot tista prava toleranca, kot je bilo. In to je v ozadju Spinozinega sistema. Če se zdaj, v bistvu to, mislim, je bilo zelo lepo predstavljeno neko, bi rekel, širša platforma tega, bi rekel, vprašanja. Ampak zdaj, če bi zdaj priskočil zdaj v ta, bi rekel, v bližnjo preteklost, pa v sedanji čas, ne morem mimo tega, da ne bi vprašal vprašanja, oziroma zastavil vprašanja, ali je današnja filozofska misel oziroma znanost ovrgla, nadgradila ali je že karkoli, bi rekel, na tem področju, ker mi smo bili
saj tisti takole površinski spremljevalci te filozofije, nekaj, bi rekel, teorije, ki pravi, da je v bistvu človeka delo in to kreativno delo. Ta teza je seveda izvirala tudi iz te marksistične filozofije. Zdaj pa, zozirno današnji čas, je ta definicija še lahko tista, ki bi jo na osnovi kateri bi gradili, ali je že to revidirana, spremenjena oziroma kaj se na tem področju dogaja? V bistvu je treba to tudi pošteno priznati, da to, kar smo mi imeli v nekem prejšnjem družbenem sistemu kot temeljno načelo ali pa temeljno vodilo, ne, razvijanja človeka v celostnem smislu, podarjanje njegovih ustvarjalnih zmožnosti, to ni marksistično progontavščina. Ne. To je nekaj, kar sta in Platon in Aristotel eksplicitno podarjala. Ne. Aristotel v Nikomahovi etiki to zelo natančno tudi razdelal in pokazal, kako lahko to funkcionira znotraj nekih ožjih skupnosti, kako to funkcionira znotraj širših skupnosti. Zdaj vprašanje, koliko so lahko filozofska razmišljanja produktivna za posamezne politične odločitve ali pa za posamezne politične sisteme, nosi v sebi v bistvu eno nevarnost ali pa eno ost, ki je lahko čudna. Običajno je tako, da politični sistemi in politiki, ki jih vzpostavljajo, ne, jemljajo iz filozofskih misli tisto, kar jim ustreza. Torej, dobimo neko vrsto karikature na mesto izvorne misli. In tako je se dogajalo, ne vem, z Ničejem pa ničejanstvom v času nacizma, ne, ali pa z Marksom in marksizmom v času teh socialističnih revolucij in socialističnih sistemov. Ampak v osnovi to vprašanje, ali je človek bitje, ki je ustvarjalno, ne, in ustvarjalno lahko na dva načina, v tist ustvarjan, kjer dela nekaj posem novega, ali pa ustvarjalnost, kjer predeluje nekaj, kar je že bilo pred nami, ne, nosi v sebi potem možnost razumevanja, da pravzaprav iz starega sistema so nekatere stvari enostavno šle po neki, bi rekel tako, žametni poti ali pa po mehki poti v nov sistem. Ampak nekatere stvari so bile dobre, pa so ohranjene, nekatere so bile slabe, pa so ohranjene, nekatere, ki so bile dobre, so se zgubile in nekatere, ki so bile slabe, so se zgubile. Tako da zelo enoznačnega odgovora na izvorno vprašanje bi bilo zelo pretirano, ne, prevzetno podati. Morda vprašanje, ali danes v današnji družbi dovolj upoštevajo, bi rekel, akteri, politike, filozofske usmeritve, sugestije kompetentnih filozofov. Skratka, filozofija je znanost oziroma poimenovana tudi za kraljico znanosti. To vas sprašujem tudi zaradi tega, ker sem zasledil, da ste bil v obdobju 90-ih let tudi predsednik filozofskega društva. To je pomembno društvo, mislim, razumnikov, filozofov, ki ima, bi rekel, zelo veliko težo, tudi, bi rekel, za usmeritve, za kasnejša družbena dogajanja. Mislim, da tam dozorevajo ideje in tudi tiste glavne usmeritve, ki jih poskuša potem politika tudi udejanjati. In morda kakšen odgovor na to vprašanje? Vprašanje, do katere točke so politiki pripravljeni poslušati to, kar razmišljajo različni razumniki, se ne samo filozofi, ampak tudi drugi. Ne. Je vprašanje, ki v ozadju nosi eno dilemo, ki je mi še nismo razčistili. To je dilema, ali je politika profesija ali ne. Ne. Nažalost je na slovenskem, ne, še vedno tako, da politika ni profesija. In potem izgleda, da so ljudje tako kot malo pri
učeni nekaterih veščin in spretnosti, potem od ljudstva zbrani, seveda, tisti, ki morajo odločati. Ne? In seveda ti, ki jim politika ni profesija, zelo težko poslušajo razmišljanja, ki pa so po svoji naravi na teoretski ravni. Ne? Vse za filozofijo je značilno, da ne spreminjajo sveta s krampom in kladivom in ne vem, kamni, ne? Ampak poskušajo z nekimi idejnimi usmeritvami razpirati prostor, v katerem lahko prihaja do dialoga in skozi dialog, če smo se pripravljeni poslušati, in to je naša velika, ena od velikih pomanjkljivosti, ker tega nismo pripravljeni, ne? Potem lahko pripelje do nekih izbir, do nekih odločitev, ki na dolgi rok pomenijo boljšo skupnost ali boljše življenje za vse nas. Pa vendar, morda filozofska misel je izredno močna, ima izredno močen naboj, kajti če samo vzamemo idejo marksizma, to je spremenilo eno tretjino človeštva, v bistvu to se je, ta ideja se je razširila in tudi še danes Birik živi in je prisotna in skratka, to idejo je treba respektirati in v vsakem primeru je to tisto, kar enostavno ni možno zaobiti. Ja, to je zdaj seveda vprašanje ali pa dilema se spet odpira. Zakaj? Zato, ker misli so lahko zelo globoke, lahko tvorijo konsistentne, zaokrožene sisteme. Ne? Vendar vprašanje je, kdo je pripravljen to poslušati. Ne? In kdo je pripravljen o tem razmišljati. Ker ena od velikih napak, ki se tudi pri nas pojavlja, je v tem, da pričakujemo, da bodo misli, ki jih proizvajajo razumniki, ne? Misli, ki bodo imeli formo, obliko čistih receptov, dobesedno kuharskih napotkov. Če pride do tega, stori to. Ne? Ko storiš to, potem še to. Ne? Tega enostavno ni. In tu je naša velika, velika napaka. In zato pravim, da tako dolgo, dokler politika ne bo profesija, tako dolgo bo to pač manko. Zdaj je bilo nekajkrat omenjena politika kot profesija, kot nek poklic, ki se ga da izobraziti. Ampak poznamo pač tale naše ustavno ureditev in vse to in vidimo, da politika je ravno zbir, bi rekel, ali naj bi odražala vso, bi rekel, prominenco, vso strukturo, vse strukture v družbi, to je pomeni, bi rekel, širše kot pa samo neka ozka specialna znanost, ki bi izobrazil nekega politika, da bi znal se ravnati pa vesti. Skratka, mislim, da je ta, bi rekel, odgovor bolj zapleten oziroma ni tako enoznačen, da bi lahko samo z neko izobrazbo pa že porinili pa rekli, tu imamo zdaj pa elito izobraženih politikov, ki bodo aplicirali pa upravljali za državo, za družbo in vsemi temi zadevami. Ne, to je lahko bil nesporazum v samem izrazu. Ne. Politika kot profesija pomeni, da je treba na strokovni način urejevati vse zadeve v neki skupnosti, ničesar drugega. Mi pa to počnemo v veliki meri preveč laično, ali kot sem prej rekel, priučeno. To se pravi, moja ideja ni to, da bomo imeli zdaj posebno šolo za vrhunske politike in jih bomo potem izobrazili 120 in bomo naslednjih 10 let imeli s tem urejeno skupno. Ne. Politiki, tisti, ki se volijo, ne, je jasno, da so to ljudje iz različnih delov te naše skupnosti. Ne mislim geografsko, ampak tudi profesionalno. In to je povsem prav. Ne? Ampak tisti prvi naslednji nivo, kjer postavljajo profesionalci, kjer moramo imeti ljudi, ki vodijo posamezne službe, ki vodijo posamezne sektorje, ki vodijo, ne vem, posamezne urade in tako naprej. Ta del naprej pa mora biti profesionalen. Mi ne moramo tako kot v Ameriki, ko pride do spremembe oblasti, zamenjati
polovico tega, zato ker je rezervoar, iz katerega lahko črpamo tako velik. Mi moramo zagotoviti, da bo tisti del, ki vodi na tem na strokovnem nivoju, lahko dejansko profesionalno delo. Politiki, ti vrhni politiki so pa ljudje, kot so. Pa vendar bi takole rekel, no, če se malo tako bi rekel, čisto poenostavljeno izrazim, ta administracija, državna administracija, vendar ne moramo reči, da tu niso izobražene. Jaz mislim, da je v okviru državne birokracije na tem nivoju, nasploh na državnem nivoju, ki servisirajo vlado, ki servisirajo parlament, rekel, zbrano so znanje, ki ga primore država. Saj nihče ne more niti ne vstopiti v ta uradniški svet, da nima najmanj univerzitetne izobrazbe ali pa še kaj več. Ne? Skratka, nekaj, tu jaz mislim, da tu nekega deficita ne bi smelo biti. Pa vendar ugotavljamo, da ta ista garnitura, bi rekel, visokih znanstvenikov, bi rekel, izobraženih, kar precej stvari tako pelje, da so potem čas, bi rekel, kar veliko nerodnosti je izpeljanka. Je zdaj tu, bi rekel, odgovor politike, ki popači te predloge, ali je kaj druga, to seveda je težko karkoli zdaj na koga pokazati, ampak mislim, da hierarhija tudi pri nas velja to. Jaz poznam to razmišljanje pa teorijo, ko so govorili, da v Sloveniji imamo samo eno pa pol politično garnituro. Mislim, takšne ocene seveda so, bi rekel, pretirane in mislim, da teh garnitur se vidimo pol, ko se menjajo vlade. Nismo nikdar v deficitu z temi kadri. Bom začel na koncu. Koliko je političnih, potencialnih političnih garnitur, je težko soditi. Ampak po mojem prepričanju sta vedno na razpolago vsaj dve. Ampak tisto, na kar sem jaz ciljil, je bilo to, kar ste vi rekli, da imamo dovolj izobraženih ljudi, ki v uradniškem sistemu upravljajo strokovno profesionalno delo. Morda res imamo na formalni ravni dovolj izobraženih. Ampak ena od velikih težav, ki jih ne samo naš, ampak tudi evropski izobraževalni sistem nosi v sebi, je to, da se stopnja izobrazbe med ljudmi dviguje. Stopnja znanja, ki bi naj bil potem posledično odraz te izobrazbe, pa ni premo sorazmeren temu. To se pravi, pogostokrat imamo sisteme, v katerem izobrazimo ljudi, dobijo neko novo stopnjo izobrazbe ali novo diplomo, ne da bi se zatem dejansko kaj potem skrivalo. Drugi del, ki pa vodi do tega, kaj pomeni imeti strokovno službo ali strokovno podporo za politično odločanje. V slovenskem prostoru imamo pač na žalost vse preveč miselnost, ki jo jaz označujem kot roparska miselnost. To pomeni, ima strokovni predlog, tudi če ta strokovni predlog meni ne zagotovi ob tem, kar je dobro za skupnost, če nekaj, kar je dobro zame kot politika, potem tak predlog mora biti spremenjen. Nažalost. In tu je težava. Če napravimo zdaj rahel priskok iz tega dela, morda, da se sprehodimo malo skozi zgodovino, pa bi posegla tudi v obdobje bivše države nastanka, bi rekel, po drugi svetovni vojni, z namenom, da bi potem v nadaljevanju morda tudi kakšno sporednico poskušali, pa kakšno izkušnjo iz tega obdobja ugotoviti. Lahko rečem, ko nastaja bivša država, smo bili priča, da so se sprejemali določeni revolucionarni ukrepi. Bila je sprejet zakon o nacionalizaciji, skratka, premoženje se je nacionaliziralo, postalo državno. Potem je bil zakon o zaplembi vojnih dobičkov, potem je bil skratka cel kup takih, bi rekel, agrarna reforma in še kaj. Skratka, na nek način so se uresničevale neke obljube iz nekega obdobja, da po vojni bo pa prišlo do nekih korenitih sprememb. In vse v začetku je tako kazalo, da želi nova oblast, ta revolucionarna ljudska oblast, te spremembe tudi resnično napraviti.
Seveda tudi v nadaljevanju, če tako vzamemo, smo bili priča relativno visoki gospodarski rasti, ki je v nekem obdobju eskalirala tudi s tem, da smo padli v 60-ih letih v krizna obdobja. Krizna obdobja so pomenila to, da smo pričeli z reformami. Je bila tam neka gospodarska reforma, pa da ne bi zdaj se preveč na to ustavilo, ampak odziv takratne politike ali takratne oblasti, kakorkoli jo pač obravnavamo, je bil v tem, da so se sprejemali ukrepi z namenom, da se je popuščala, bi rekel, ta centralna oblast in da je šlo v neko širino. Skratka, širil se je ta nivo demokracije. Tako so nastajali tozdi, gospodarske družbe so postajali bolj svobodne in krajevna samouprava in še delegatski sistem in kakorkoli imamo že mnenje o tem. Ampak nastav, ki je bil, bi rekel, odgovor na krizo, je bil širitev demokracije. Seveda to zaradi tega govorim, ker v 90-ih letih je bila zopet neka prelomnica. In odziv je bil zopet, bi rekel, popravt krivice iz minulega obdobja. Zdaj, a smo bili z vsemi temi nastavki v 90-ih letih najbolj posrečeni ali ne, sprašujem tudi zaradi tega, ker veliko državljanov, tudi tisti, ki smo glasovali za samostojno Slovenijo, smo pričakovali morda malo bolj blagi prihod, da bo se eventualno višja stopna demokracije uvedla, pa pokorigiral malo bivši sistem, ne pa da bo se šlo v popolne radikalne spremembe, pa morda, če bi. Vprašanje neke vrste usporednic med časom po drugi vojni in nastankom nove države in časom razdruževanje in osamosvajanja in nastanka nove države dejansko drži. V bistvu to je neka zgodovinska stalnica, da takrat, ko pride do tako radikalnih sprememb, ne, se poskušajo stališča novega sistema, ne, popravljati ali stare krivice ali tisto, kar je po mnenju takrat vladajočih, ne, nepravično v preteklosti. Zdaj, kaki so ti ukrepi bili takrat, jih niti ni smiselno komentirati, ne, ampak to vprašanje, ki pa je zanimivo, je vprašanje, ko smo leta 66 začeli z gospodarsko reformo v stari Jugoslaviji, ne, smo potem takoj začeli tudi z uvajanjem tako imenovanega samoupravljanja, ki je bil po švedskem modelu kot delavsko soupravljanje in je to dejansko pomenilo zdaj, znotraj gospodarske dejavnosti neko obliko približevanja odločanja in seveda sprejemanja odgovornosti za odločitve tudi vsem tistim, ki so dejansko tam zaposleni. Ne. Podobno tudi na potem, če gremo kar od vrha navzdol, ne, ko se je ta sistem na nek način večje samostojnosti republik in pol posledično manjših delov občin, krajevnih skupnosti, ne, kar je pripeljalo do v končni inštanci do delegatskega sistema, ki je v osnovi imel dobre nastavke, funkcioniral je pa bolj kot karikatura demokracije. Ne? No in če zdaj pogledamo to, kar se je zgodilo po osamosvojitvi, ne, v Sloveniji, v bistvu lahko rečemo, da smo bili med vsemi temi, ki smo iz prejšnjega socialističnega sistema prišli v demokracijo zahodnega tipa, verjetno edini, ki smo nekatere krivice želeli poravnati v obliki osnovne lastnine, v obliki narave. Ne. Če sem imel prej hišo, pa je bila odzeta, sem jo dobil nazaj. Če sem imel gost, sem ga dobil nazaj. Ne, in tako naprej. Obstajali so določene izjeme. Ne. To se pravi, eno od pomembnih vprašanj je bilo takrat, a je to bilo dejansko tisto, kar je na nek način poplačalo stare krivice in, tu se pa zastavi vprašanje, ali se niso s tem začele nove
krivice, ne, ki jih ljudje, nekateri bolj, drugi manj, ne, danes doživljajo. Drugo vprašanje je bilo to tako imenovano razlastninjenje družbenega premoženja, ne, družbene lastnine. Velika večina tistih, ki so imeli družbena stanovanja, so bili s tem izjemno zadovoljni. Ne. Naenkrat smo postali lastniki stanovanj za ceno, ki je bila praktično vsem dostopna. Ampak pri stanovanjih morda še ni bil tak problem. Problem je bil pa sistem certifikatov in certifikatnega razdeljevanja premoženja, ki je potem seveda posledično prinesel na eni strani tako imenovane, jaz temu rečem grdo, ne, papirnate barone, ne, ki so bili dovolj spretni in so dovolj hitro uvideli, da se splača dati človeku v roko določeno količino denarja namesto papirja, ne, in potem seveda je to pomenilo neke vrste finančnega imperija, ki je v skozi nadaljevanje, skozi več krogov, ne, pripeljalo do tega, kar poznamo kot finančni balon. Ne. In na žalost se je vmes pojavila še gospodarska kriza in je sistem enostavno začel padati. Ne. In dan smo v situaciji, ko se, upam, smo prišli do dna. No. Ja, dejansko, če takole povzamem, denacionalizacija, razdelitev družbene lastnine s certifikati, skratka, potem sledi, bi rekel, visoka gospodarska rast, tudi v sedanji novi državi, s kateri smo bili takrat izjemno ponosni. Postavili smo si cilje, tako bi rekel, vstop v Zvezo NATO, v Evropsko skupnost in tako naprej, skratka, potem pa se nam dogodi v tem letu 2008 pa naprej, bi rekel, neka kontinuirana stagnacija, skratka, malo duše. In takrat izbije ven iz vsega tega minulega obdobja, tisto, kar je bilo prikrito ali pa ni izbijalo v prvi plan zaradi gospodarske rasti pa neke družbene blaginje, da smo videli, da je vmes se ravno to dogajalo, da so tradicionalne vrednote, tisto poštenje, pa še, da jih ne naštevam, tako naprej, naenkrat postale, rekel, bolj učitek tistmo, ki se ravna pošteno, ki je načeln, ki je tako, skratka, je postal nesposoben, ni bil dovolj iznajdljiv, skratka. Ampak tu ima tudi, bi rekel, filozofska misel v usmeritu, tudi svoj delež, ker tu bi, jaz nisem zasledil, da bi bilo to nekaj upozorilo, to smer, da ta pretiran pohlepen pristop, pa bi rekel, cilj, izključni cilj pridobivanja materialnih dobrin, pa kopičenja denarja, če bi tako vzel, ni tisti končni cilj, ampak da so tudi višji cilje, skratka, država ne more biti obobožena zaradi tega, da bo imela nekih, bi rekel, peščico bogatih posameznikov. Skratka, tule znotr smo pa zdaj doživeli en poseben del razkrivanja in seveda iz tega ven tudi izvira revolt, nezadovoljstvo in še kaj. Seveda, vprašanje tako imenovanih materialnih podlag in na drugi strani moralnih in etičnih vrednot je vedno vprašanje, ki ima več plasti. Ne. Tisto, kar se običajno zelo hitro ugotovi za slovenski prostor, govorim zdaj, je to, da ko pride do nekega velikega preobrata, kot je pri nas prišlo iz prehoda iz prejšnjega režima v novo demokratično državo, da se enostavno njih krati izgrajeval nek konsenz o temeljnih vrednotah, na katerih ta skupnost lahko funkcionira. Zakaj je to problem? Enostavno zaradi tega, ker ali namesto tega pridejo na površje stvari, ki so nevrednotne. Ali pa poskušamo vzpostaviti
nek sistem vrednot, ki je na nek način že preživet. In v Sloveniji, nažalost, sta bila oba dva trenda zelo jasna. Prvi trend je vodil v to, kar grdo rečejo na mesto privatizacije, prihvatizacijo. To se pravi, da smo začeli na nek način omogočati posameznikom, ki so bili dovolj spretni, iznajdljivi, brez sramu, včasih lahko rečemo, kupičiti bogatstvo. In na drugi strani smo se začeli opirati po, ali pa ozirati in opirati potem na stare sisteme vrednot, ki enostavno ne funkcionirajo. Da bi dosegli nek minimalni konsens, je pri Slovencih pač značilno to, da šele takrat, ko imamo neko vrsto zunanjega ali cilja ali zunanjega sovražnika, takrat smo pripravljeni stopiti skupaj, se dogovoriti za nek minimum in potem funkcionirati na tem. In prej ste lepo opisali, ko smo imeli pred sabo recimo dva cilja, na eni strani pridružitev Evropske skupnosti, na drugi strani pridružitev NATO, smo na nek način vedeli, kaj želimo in smo tudi vedeli, kako je to možno doseči. Ko smo to dosegli, se je prostor razprl in je sabo prinesel veliko možnosti, ne da bi obstajal vsaj minimalni konsens, kako te možnosti kanalizirati ali jih usmerjati tudi za skupno dobro. Vse ne trdim, da mora biti vedno in vse samo za skupno dobro, ampak tudi za to. In potem je seveda prišla ekonomska kriza, z vsemi temi finančnimi špekulativnimi pripomočki, na katero nismo bili pripravljeni. Ne samo mi, tudi drugi. Ampak mi smo ravno zaradi nedoseganja vsaj minimalnih stopenj sporazumevanja, konsenza med državljani, potrebovali bistveno več časa, da smo začeli na to reagirati tako, kot bi morali reagirati. Definicija korupcije se nenehno spreminja in nekateri pravijo se interpretira tudi za dnevne potrebe političnih garnitur, ki vladajo. Skratka, ta zadeva je v bistvu preveč tako nedefinirana in pripuščena posameznim interpretacijam. Mislim, da bi mogli na tem področju dejansko postaviti neke normative, ki jih zopet se ne da strogo normirati, ampak kvečemo tako, kot poznamo 10 zapovedi, v katoliški cerkvi je pač 10 zapovedi in vemo, kaj približno oziroma kaj se s tem želi doseči. Približno tako bi morali tudi na področju korupcije, po mojem prepričanju, zadeve peljati. In ob tem, da je korupcija resen problem, kaže tudi izjave, rekel zdaj ministru, pa še ki brez zadržko povejo, da je v bistvu korupcija odomačena in v vseh porah družbe in da govorimo v bistvu o sistemski korupciji, ker naj bi bila prisotna v zdravstvu, gradbeništvu, skratka v politiki, skratka tudi v izobraževanju smo tam videli v prosveti, skratka povso to se pač te elementi korupcije, ki so kot neka rak rane družbe, porajajo. Sočasno pa morda zdaj samo tako kot en komentarček, ki ga bi morda tudi takmin grede potem pokomentirali, sočasno pa zasledimo, bi rekel, ne vem, je to odgovor na neko družbene razmere, da minister za šolstvo v nekem trenutku je bilo zaslediti, prihaja na plan s predlogom uniformiranosti učencev v enotne obleke in tako naprej. Skratka, bomo odpravili pa postavili, bi rekel, neko enakost med, da ne bo tistega socialnega razslojevanja pa družbenega med učenci. Kako bi zdaj morda ta del midva pokomentirala, ker dejansko tu gre za en problem, ki je problem in to jaz mislim, da bi tu z ozirom na to, da smo že ugotovila, da je filozofska misel izredno močna.
da nekateri filozofi, zdaj pa če tako vzamem, so pravi hit z svojimi nastopi, konkretno če omenimo Žižeka, skratka, tu se da veliko narediti in jaz vidim tu eno veliko priložnost tudi filozofske misli filozofu, da tu bolj stopite v spredju pa tudi izpostavite, kaj je treba na tem področju narediti. Skratka, pričakoval bi, da boste bolj glasni in odločni. Zdaj ste v tem delu odprli vsaj tri področja. Ne? Eno vprašanje, pa bom šel od začetka tako. Eno vprašanje korupcije. Ne? Da je korupcija rakava rana našega sistema čevka evropčke. Ne? Zato ni treba več posebej ne vem, nekih metod, sredstev za odkrivanje imeta. Ne? Ker je pa seveda to del sistema, ne? Ga je potem to odpravljati veliko težje, kot tam, kjer se pojavlja kot bolj enkratni pojav. To se pravi, mi smo v našem sistemu, ki je po svoji naravi demokratičen, Churchill je zelo lepo rekel, demokracija je kljub vsemu najboljši med slabimi sistemi, ne? Ampak mi tega enostavno, ko smo ga izgrajevali, nismo uvidli naprej. Ne? In zdaj imamo to, kar imamo. Kako to odpraviti? Jaz sem, kar se tega tiče, zelo radikalen. Meni vseeno, ali gre za korupcijo zelo malega obsega, ali za veliko korupcijo, vsako je treba močno, močno kaznovati. To je ta prvi del. Ne? Drugi del, kako se to pojavlja, recimo, znotraj različnih podsistemov v družbi, jaz lahko zelo relevantno, vse kolikor toliko, sodim o tem, kako to poteka znotraj izobraževalnega sistema, ne, po celi vertikali in navzgor. Dejansko je prisotna, nedvoumno, prisotna je vsaj v dveh oblikah. Ena je, kako zagotavljamo državna sredstva za zasebne inštitucije, pa ne, da so zasebne inštitucije nujno slabe, nekatere so zelo dobre, ampak če zagotavljamo državna sredstva za inštitucije, kjer imamo že dobro državne inštitucije in so potem tiste zgolj pralnice denarja, ne, ali pa oblike bogatenja ali pa pridobivanje sredstva nekaterih posameznikov, ki so blizi tej ali oni politični garnituri, je to zelo čudno. Ne. Drugi del korupcije je pa nekje drugje, pa ga velika večina sploh ne bo števila med korupcijo. To je pa samo dejstvo, ne, da imamo danes izobraževalni sistem, ki ponuja izjemno veliko končnih diplom. Na taki prvi, drugi, tretji, četrti, na vseeno na kateri stopnje. Ne. In do teh diplom prihajajo pogostokrat na žalost zgolj s tem, da se upišejo v te programe. To se pravi, plačajo, ne da bi potem delali, ali pa ne da bi delali toliko, kolikor se običajno pričakuje in zato na koncu dobijo diplomo. Ne. To je ena od velikih težav znotraj izobraževalnega sistema. To vprašanje o uniformah, ne, ali pa neki obliki poskusov upeljave uniform, ko se družba razslojuje, seveda politiki poskušajo to dejstvo razslojevanja, ne, premazati, prekriti, ne, na različne načine. In uniforme so samo eno od slabih poskusov. Dejansko v družbi, kot je naša, nimajo perspektive. Zadnje vprašanje, ne, ki pa je bolj meni, ko bi rekel, lahko na dušo pisano, zakaj filozofi ne reagiramo bolj odkrito, bolj jasno. Ne? Eno od velikih dilem, ki na različnih forumih v zadnjih dveh letih se vrtijo, ne samo v Sloveniji, ampak po celem svetu, na filozofskih forumih, ne? Je točno to, do katere mere se pričakuje, da bo nekdo, ki se ukvarja s filozofijo, tudi družbeno angažiran. In imate seveda različne odgovore na to. Jaz sem globoko prepričan, da vsakdo, ki se ukvarja s filozofijo ali pa s katerokoli drugo
znanosti ali pa z drugo vedo, vsaj v nekem obdobju svojega življenja mora biti družbeno aktiven. To se pravi, mora na nek način biti angažiran, posegati v ta dogajanja in tudi zastaviti sebe, to se pravi, kot osebnost z svojimi mislimi in tako naprej. Pričakovati, da bodo pa to, recimo, filozofi počeli celo svoje življenje in to vsi filozofi, je pa iluzorno. Tako da, recimo, Žižek je tip, ki za svojimi intervencijami zna krasno razburkati to mlakužo, čisto vseeno v Ameriki, na Japonskem ali pa v Sloveniji. Imate pa nekatere zelo globoke mislice, ki tega ne bodo storili nikoli. Morda, ko smo, bi rekel, skozi se vrtimo okrog krize, kriznih razmer in ta ista kriza je na nek način, bi rekel, vzrok za proteste, ki so se dogajali pred letom dni, na nek način bili so dokaj siloviti, odločne zahteve so bile postavljene in tisti protesti so odnesli tako mariborskega župana, potem dogajali so se te protesti po vsej državi Sloveniji. Sočasno ugotavljamo, da rekel, tako imenovana civilna družba želi postavljati alternativo tem sedanji ureditvi, ampak ta alternativa več ali manj je klic po neki približku delegatskega sistema ali pa ureditve iz bivše države. A je to lahko odgovor, to kar zdaj danes, mislim, da sem tudi zasledil, da nastaje tako eno združena levica v Sloveniji, ki na nek način, bi rekel, dokaj levo, bolj levo od katerekoli sedanje politične opcije postavlja neke programske usmeritve. A je to lahko odgovor na to sedanjo situacijo, na sedanje krize, razmere, v smislu več socialne pravičnosti, morda ja, ampak veliko sistema nasploh kot takšnega, kot je. Ko so se začeli nemiri, je bilo hitro jasno, da prvič so bile ekonomske razmere, recimo vse za Maribor, lahko to zelo neposredno opišem, da so bile ekonomske razmere zrele, da so ljudje samo potrebovali majhno iskrico, da to pride na svetlo. Da so bile zrele politične razmere, da se je sistem okrog prejšnjega župana na nek način tako upel v vse pore življenja, ekonomskega, socialnega, tudi šolskega, kjer se je le lahko so bile te lovke prisotne. In je potem seveda ta protest imel zelo jasno tarčo. In namesto te tarče bi lahko bil kdorkoli drug, če bi imel neko tako auro okrog sebe, ne mislim auro v dobrem pomenu, ampak to negativno auro okrog sebe. Samo potem, ko je prišlo do tega, da je tedanji župan odstopil, se je naenkrat prostor izpraznil in ostalo je to, kar je pač ostalo. To se pravi, ostal je obstoječ politični sistem, obstale so volitve ali pa ta proces, kako se izbira novega župana, in tu pa je presežek in tu se mi zdi, da je nekaj, kar so ti protesti tudi v teoretskem smislu prinesli novega. Začela se je vzpostavljati neka vrste četrtne samouprave. V Mariboru zdaj dejansko funkcionirajo na čisto, kot se temu reče, civilno-družbenem nivoju, sistem organiziranja četrtni skupnosti v mesto. Ljudje imajo problem, se napiše nekaj plakatov, ljudje se dobijo in odločajo o teh problemih. In je to, recimo, morda vsaj na tem osnovnem, zelo osnovnem nivoju, lahko to odgovor na etabliran sistem. Drugo vprašanje, kaj to pravzaprav pomeni na
znotraj političnega sistema, kot ga imamo pri nas, ne, da se v zadnje po tem protestniškem gibanju začnejo organizirati nove, tako imenovane leve stranke. Ne. To je treba biti, vsaj jaz sem vedno zelo skeptičen. Ne. Prvič, v slovenskem prostoru, kaj je levo, kaj je desno, kaj je sredino, ni povsem jasno. Ne. Zato, ker po nekaterih opredelitvah, po nekaterih načinih delovanja teh obstoječih etabliranih političnih strank, lahko ugotavljamo, da so tako kot ljudje z dvema ali celo tremi obrazi. Ne. Da na eni strani so izrazito desno konzervativni, na drugi strani zagovarjajo neko obliko socialnega, ne, na tretji strani so liberarni, ne, to se pravi nekje v sredi. In zdaj reči, ali je to levo ali to desno, je težko. Ne, te stranke, ki so nastale in ki so se zdaj ali se dogovarjajo, da bi najprej na evropskih volitvah nastopile za novo platformo skupaj, ne, in potem verjetno na občinskih in potem mislim, še kasneje na državno-zborskih volitvah. Ne. To je zelo dobra ideja, ampak ne pozabiti. To so zgolj stranke ob drugih strankah. Ne. To v sistemu samem ne spreminja ničesar. Oni lahko ponujajo stvari več socialne države, če kot ta osnovni slogan sprejmemo. Ne. To je čisto legitimno, ne. Ampak v samem sistemu pa ne pomeni nobenega presežka. Reda, hvala. Najin čas se počasi steka oziroma se je že stekel in morda za konec, kakšno če bi lahko bilo vašo zaključno sporočilo občanom, državljanom morda za to ob tej oddaji, ob tem pogovoru? Jaz sem pripričan, da je tisto, kar lahko vsakdo pri sebi naredi, nekaj, kar zgleda takole. Ne izgubiti upanja, ne sprejemati tisto, kar se nam dogaja vsak dan, kot nekaj, kar je nujno. Poskušajmo vsi skupaj se angažirati. Ne? Na tak ali drug način. Enostavno misliti svojo glavo in biti pripravljen včasih tudi svoj hrbet podstaviti, če to ni ravno všečno tistim, ki so nad nami, ki poskušajo upravljati in manipulirati z nami. Našemu cenjenemu gostu, doktorju Bojanu Borštnerju, se zahvaljujem za udeležbo v oddaji Detektor in mu seveda ob tej priložnosti izrekam tudi čestitke za jubilej, ki ga v teh dneh praznuje in mu želim vse dobro in veliko, bi rekel, takšnih misli, ki lahko oplemenitijo našo družbo. Najprej hvala za čestitke, ne. Hkrati pa hvala za povabilo. Vedno mi je veselje in tudi čast, ne, če lahko v okolje, iz katerega izhajam, v katerega sem še vedno vpet, čeprav nekateri pravijo, da ne toliko, kolikor bi naj bil, ne, lahko povem ali pa saj poskušam povedati še kaj. Spoštovane gledalke, gledalci, to je bila oddaja Detektor. Hvala za pozornost in lep pozdrav.